Stan v Ljubljani je zgleda prav pika na i. Si moj umetnik, ki ostaja preprost, vesel. Si moj ponos. Rada te imam, tvoja mama. Številni vejo, da je del ekipe Radia Kapris, ne vejo niti dobro, kaj vse počne, vsi pa so sklepčni pri tem, da je en najbolj talentiranih fotografov naše države. Dobrodošel v studio Radia Kapris, Jaka Ivančič. Hello! Ti si v bistvu Jaka Ivančič, ampak res ne ve folk, kaj vse ti počneš tu pri nas. Kaj vse počneš ti tu pri nas? Kaj počnem? Ja. Je, da fotografiram tudi, kakšen video sestavim, kakšen dizajn, recimo grafične podobe različne. Take in onake, recimo tudi, ja. Tipo? Pa produkcija oglasov, se pravi zvočna produkcija, Facebook, Instagram, TikTok, tako. Malo je prestrašen. Jaz si upam trditi, da je gost, ki je rabil največ, da pride do našega studia. Daleč najdlje se je mogel odpraviti. Ja. To je res. Sosednje pisarne, recimo. Sicer pa si zdaj doma iz Žusterne, je tako? Ja, preseljen, ja. Preseljen nazaj. Priseljen nazaj. Si nazaj. Ampak kako se spominjaš svojega otroštva? Spominjam otroštva. Ja. Jaz sem živel v Žusterni, tam v hiši z mojimi nonoti zgoraj, mi smo živeli spodaj v spodnjem štuku, lepo blizu morja, tam imaš zraven molet, se prehodiš po stopničkah, se vrtiš v morje, spodaj je snegbar, tako da nikoli ni bilo slabo tam v Žusterni. Lepo je bilo. Skoraj kot kakšen politik, zdaj ne moramo moči. S pogledom na morje. Morje. Kaj bi mogoče preko gremo naprej še kakšno v najstniških letih povedal? Najstniških? Ja, potem pozneje, pač po otroštvu, kako je to izgledalo, ta prehod v najstniška leta? Ne vem, na kaj namiguješ točno zdaj. Ma kaj povej, kako si žural. Ja, pač, to nas zanima. Ti vemo, da si bil tudi žurer, bil si v glasbenih vodah, ne? Res, tudi. Ja, zagotovo tam nekje v drugem letniku srednje šole se je začelo ta moment žuranja in pač imaš neko ekipo in kadar se konča šola poleti, če si staneš brezpopravnih, greš, začneš, ne, poletje. Čakaj, si ostal kdaj brezpopravnih ali si imel kakšnega? Sem imel tudi kakšnega. Matematika. Jaz sem hodil na srednjo zdravstveno in takrat mislim, da je bila mikrobiologija. Popravni. Ja, dejansko se ne spomnim točno, ampak ja. Nekaj jih je bilo v glavnem. Naredil sem jih. Ampak hkrati sem tudi žural, se zabaval, vsak večer smo hodili žurati ven, takrat je bilo veliko lokalov, diskotek, pod Belvederjem, Matica je bila tle v večnamenski dvorani, The Club, Rock Bar v Luciji, pa Šilček, pa Tivoli, JMB, skratka tega je bilo veliko, dosti več kot danes za mlade je bilo poskrbljeno, no? Saj se mi zdi, no? Kaj pa prišlo prej, trobenta ali fotoaparat? Po mojem je vseeno prišel prej fotoaparat. Ampak to je bilo vedno tako, veš, ljubiteljsko, že kot otrok sem rad fotografiral, takrat če na film. Potem pa je malo mogoče fotoaparat odšel in je prišla trobenta. Dej poveš nekaj o teh glasbenih tvojih vodah, v katere si malo zaplul. Do fotoaparata še pridemo. Do fotoaparata pridemo. Potem bomo večeroma Jaz sem pač se upisal srednjo, oziroma glasbeno šolo tle v Koper, trobento sem igral, končal sem nižjo glasbeno šolo in najprej sem seveda bil v orkestru, tle prihajam v orkestru z Darjem Pobego, takrat je bil dirigent, zdaj ga ni več, oziroma je v penzionu, še vedno prihaja na te koncerte, sem ga zadnji srečal, so se malo pogovarjali, tako da on je bil tudi moj učitelj v glasbeni šoli trobente, tako ošter gospod, ampak je prav, da smo oštri, tako da se kaj navadimo, da ustavimo nek red. Kasneje pa sem malček to trobento pustil in je prišel nazaj s tem, da so me povabili k bendu Pudding Fields takrat, da so ugotovili, ti igraš tudi trobento, zakaj pa ne bi pri nas se pridružil tej skupini in sem potem začel igrati trobenta, pa tam še tudi sem malček pel, back vokale in tako naprej, tako da je bilo in dosti smo nastopali, izdali smo 3 albume, potem smo se razšli, pa spet smo se dali skupaj, tako da je tudi ena taka dolga zgodba. Ne veš, kaj je dobro, zaradi tega, ker marsikdo to o Jaki ne ve in ne ve, da ima več talentov. Ja, je multi. Ogromno enih, tako da moramo zato povedati še malo ozadje, da te še bolj spoznajo, ne samo kot fotografa, ampak kot tudi vse ostalo. In o vsem ostalem bomo povedali kakšno več že takoj, potem hitro ostanite z nami v četrtkovem jutranjem intervjuju. Dobro jutro vsem skupaj, lepo pozdravljeni, dobrodošli v četrtkov jutranji intervju. Jaka, si naštimo dobro luči?
Ja, smo naštimali skupaj z Omarjem, tako da štima. Vsaj mislim, upam, da jaz Ponovadi ne vidim. Jaka je en tistih, ki ponovadi lepo naštima za vse naše četrtkove goste, ko pridejo. Tokrat je mogel pač sam sebi, ne? Če je self-service tukaj malo treba narediti. Jaz sem postavil, sicer rekel, mogoče ta profil ni moj najboljši, ampak okej. Mislim, da bo okej. Mislim, da se je čisto dovolj. Ja, že poskrbel za to, da bo se zgledal tako, kot mora. Je pa tudi to res, da si ti včasih, tako kot danes, skrbiš recimo tudi večkrat za našo spletno stran, za naše članke in za našo vizualno podobo, to počel že v preteklosti. Ti si menda en od tistih, ki je postavljal prve uradne spletne strani, med drugim Iztoku Mlakarju in Zmelkovim. Ja, tako, jaz sem zelo hitro dobil tisti dostop do interneta, takrat je Arnes dodeljeval študentom gesla interneta in jaz sem takrat, takoj ko to prišlo ven, zaprosil in sem imel tisto prvo geslo na naši šoli, dostop do interneta in sem se dosti obadal z računalniki in s tem skupaj in sem začel delati tudi spletne strani zase in potem kot zabava tudi za druge, med tem Iztok Mlakar, Zmelkov, Pihalni orkester Koper, ja, njim sem tudi naredil spletne strani, potem klub študentov občine Koper, ker sem bil takrat v odboru in tako. Ma to so te prosili, da narediš, ali si sam rekel? Sam. Res? Ja, takrat dejansko glasbeniki niso imeli spletnih strani, ne? Oziroma malo je bilo takih, ki so imeli svojo spletno stran in je bilo en kup takih ljubiteljev, ki so za zabavo delali spletne strani, jaz sem to delal čisto za zabavo in potem sem celo srečal Iztoka Mlakarja na enem koncertu, pa smo se pogovarjali, isto Zmelkovi so mi dajali zastonj stopnice za koncerte, ne, vzamenjavo, da sem jim dajal njihov takrat so celo imeli prvi blog, pisali so zgodbe iz koncertov in jaz sem to opisoval na to spletno stran, te zgodbe iz koncertov z Zmelkovo in hkrati dobival tudi brezplačne stopnice, ne, to je bilo plačilo nekako, ja. Zakon. Super. Ma si imel kakšno vlogo tudi pri obala.net? Ja, jaz sem bil takrat pač urednik, fotograf z obala.net skupaj z Markotom in Zjako, ki ga žal več ni med nami in ja, dejansko tam sem prve dogodke fotografiral, pa bi rekli, ja. Eden izmed ustanovnih članov obala.net, da se to nekam zabeležiti, ne? Tako nekaj, nisem bil ustanovni član, ampak sem se pridružil kasneje, sem bil pa en delež pri soustvarjanju vsebin, no. Veš, kaj me zanima? Kakšno ime si imel na obala.net? Jaz se spomnim. Kaj? Nervus. Ja, to je dejansko prihajalo iz Irca. Jaz sem bil na Ircu, to je ta internet relay chat, bil ta prvi chat, ki je obstajal na internetu, to je, govorimo na sredi 90-ih let, se pravi ta 96. Tam sem si mogel dodati nek nickname, takrat sem se v šoli učil o živcih in sem dal, tam nekaj sem gledal neke zapiske in sem dal nervus. Evo, in to je, nervozen. In to je, ne kot nervozen, nervus, ampak nervus kot živec. Nervus kot živec. Ja, živec. Ok, če gremo malo naprej potem v tvojem življenju, kako je pa prišlo do Caprisa, kako je prišlo do Capitala? Ja, takrat sem igral v bendu, hodili smo okoli po radijskih postajah, po intervjujih in ko sem prišel na Capris, sem imel tle intervju še z basistom in mislim, da je bil zraven. Katja je bila takrat, nas je intervjuvala in Mit je bil zraven, takrat smo nekako spostavili neko vezo, smo se malo pobondali, smo hodili malo žurati skupaj, tudi potem kasneje in v enem momentu so mene dejansko na konkurenčni radijski postaji povabili, da bi delal neko oddajo italijanski glasbi, takrat je bil radio Morje in ko sem jaz to omenil našemu Čehovinu, ne, kot našemu odgovornemu uredniku, ja. Tako, ja. Kaj, ti boš šel na drugo radijsko postajo? Ne, ti greš k nam. Pridi na audicijo, lahko probaš audicijo, ma itak boš noter, tako da ja. In potem sem dejansko prišel tako se reče preko ves. Preko ves, noter pač se pristopil k ekipi Radio Capris in januarja leta 2003, ne 4, sem imel pač prvo oddajo skupaj s Katjo, ja, to je bilo pred več kot 20 leti, ja. 20 let in 2 meseca, 3, ajde. Tako, čakaj, ja. najprej si imel o italijanski glasbi. Ja, skupaj s Katjo sva imela zvečerno oddajo, dvourno. A je bilo v ponedeljkih? Ponedeljkih, ja. Ponedeljkih zvečer od 8 zvečer do 10. Potem kasneje Katja ni več toliko imela časa, pa sem jaz sam vodil oddajo. 10 let je trajala ta oddaja, vsak ponedeljek zvečer. 10 let? Ja. Ok, wow. Torej polovico tvojega časa si preživel svojo oddajo. Daj si pa pusto mikrofon, zakaj ne želiš biti več pri mikrofonih? Tam prideš še zjutraj. Smo ga prepričevali, pazi, še pred kratkim.
Mogoče pa še pridem, kaj pa veš? Zdaj bomo V bistvu ta ljubezen do fotografije je bila konstantno, recimo je bila konstantno del tebe, konstantno del recimo že v času recimo Kapitala, 30 let. Je si že predtem v bistvu fotografija ves čas, ob Caprisu tudi fotografija vedno je bila. Fotografija je vedno bila, ampak je prihajala in odhajala, ne? Okay. To je bil hobi, neka zabava in kasneje je to prešlo v neko bolj resno stvar. Pa mogoče ta nadgradnja, ta potem tudi se bolj poslušate recimo pokrajinski fotografiji. Kdaj je prišlo do tega? Kdaj si rekel, zdaj pa ne vem, motivi pokrajini, to je tisto, kar me veseli, to je tisto, kar me vleče. Jaz sem dejansko delal dogodke, koncerte sem rad fotografiral, ker pač imam rad glasbo in nasploh in je to tudi bilo tak lep lahek moment, da priješ bliže do glasbenikov, priješ pod oder, fotografiraš in še uživaš v glasbi. Kasneje sem delal neko rubriko, kjer smo ocenjevali restauracije in sem fotografiral dosti hrane in takrat sem jo potem povabili iz občine, če bi sodeloval pri Expotu v Milanu, da bi delal fotografije za Expo in to bo treba zelo hitro v nekem kratkem času narediti te fotografije in sem se takrat res zelo potrudil za to in smo imeli potem razstavo na Expo teh fotografij Krasa in Istre. In dejansko s hrano, to je bilo 2015. 2015, ja. In potem počasi se ti taka stvar te malo spromovira, ne? Potem sem kasneje začel delati krajinsko fotografijo ob tem. To je torej relativno nova stvar, torej od 2015 naprej ni bilo to? Ja, že prej sem fotografiral, ampak ni bilo toliko v spredju, ne? Bilo bolj fotografija hrane in koncerti, dogodki recimo, ne? Vse, kar se še danes drži zelo dobro. Tako, ja. Še vedno. Tudi ti si verjetno, tako kot številni fotografi danes, ki se mogoče s tem nekoliko resneje ukvarjajo, začel na raznih spletnih forumih, takrat, ko so bili te aktualni, torej Slofoto, pa DeviantArt, to se še jaz spomnim, da si bil. Na Slofoto sem bil, ja. Na Slofoto. In kako objaviti torej nekam fotografijo, kako si se ti ob tem počutil, ko veš, da je lahko nekdo komentira? Ker eno je, da ti recimo objaviš nekje fotko, pa da je recimo na nekem panoju in da je neki javnosti podprta, ampak da je na spletni strani, to pomeni, da vsak lahko komentira. Kako si se ob tem počutil? Da so tvoje fotografije nekateri komentirali? Tako bom rekel, krajinska fotografija, ko objaviš, večinoma ni bilo nekih grdih komentarjev, no. Pa še jaz sem dejansko začel fotografijo objavljati predvsem na Facebooku takrat in so bili večinoma zelo lepi in dobri odzivi. Skoraj da praktično ni bilo nekega slabega odziva, ne. Včasih te to celo malo zavede, ne. Ko vsi lepo komentirajo, pa fotka je poprečna, ne. Kar se mi zdi njim fajn, ne? A mogoče tvoji prijatelji še zraven, pa drugi in ni bilo nekih slabih komentarjev. Ko večemo dobiš kakšno sporočilo od kakšnega fotografa, je to pa si malo čudno obdelal, ne? Je bilo tako tudi na Slofoto, ker vem, da na Slofoto so znali... Na Slofoto pa je bilo mogoče malo manj, zato sem tudi jaz tam nisem kaj dosti objavljal, no? Nisem dobil nekih dobrih odzivov, če sem iskren na začetkih, kasneje pa sem potem mogoče kasneje sem spet začel objavljati, kar pa je bilo boljše, ampak sem imel neko luknjo mes, da nisem več objavljal, ker nisem dobil dobrih odzivov, no, tako bomo rekli. No, torej vpliva to. Ne veš, kaj mene še zanima? Ti si rekel, da si dobil kdaj komentar od kakšnega drugega fotografa in to ni ravno najboljše, a si ti zdaj kdaj ta, ki piše drugemu fotografu, pa samo dobronamerno ti povem to in to ni najboljše? Z veseljem, če me vpraša. Težko pa, da bom jaz komentiral nekomu, to ne delam, to ne počnem, da jaz javno komentiram, to pa nisi dobro. Dobro, to zagotovo ne. Ker se mi ne zdi fajn, no, kvečemu raje privat, ali pa če me kdo vpraša, z veseljem povem svoje mnenje, pa tudi tako, da bom šel kar sam od sebe nekomu opisati, edino če kakšen friend mogoče, recimo, tle si neki pozabil zbrisati, recimo, iz vodke, ker nikoli kaj je, nekaj tasga. Še eno vprašanje pred pauzo, prosim. Ajde. Da povemo še to, da slike, fotografije, ki jih mi objavljamo vsako jutro na našem Facebooku, torej Facebooku Radia Capris, so fotografije našega Jake, torej pokrajinske fotografije so tvoje. Kako se ti kdaj zazdi, oziroma kako si se spopadal s tem, da so ti kakšne fotografije ukradli? Da so na primer objavili fotografijo brez tvojega podpisa, brez da si ti dovolil, oziroma brez da so napisali, da je to fotografijo naredil. Se sploh je zgodilo? Zagotovo. Večkrat. Različne situacije so bile. Zdaj,
Nekateri ignorirajo in pač enostavno zbrišejo, nekateri sploh te ne upoštevajo, z nekaterimi se skregaš in trdijo, če je to na internetu objavljeno, potem to je od vseh, ja. Kar ni res, ne, jasno. Ne. Se je tudi zgodilo celo, da je ena punca objavila moje fotografije na internetu, na svojem blogu in je nekdo vprašal njo, če lahko te fotografije objavi oziroma uporabi za koledar. In ona rekla, ja, kar uporabite. In potem so te ljudje, potem so se vse zmenili na koncu, ne, so ta koledar naredili in ta koledar je prišel na radio. In sem rekel, to so moje fotografije. Ma da je nekaj na radio. In jaz, kot darila verjetno. Ja, valjda. In potem sem jaz tem ljudem pisal, sem mi razložili, kakšna situacija je bila, ne, in kako je do tega prišlo, ne, da nismo sploh vedeli, da so to moje fotografije. Ne, in potem smo se zmenili za neko kompenzacijo za uporabo teh fotografij, bolj tako simbolično, ampak ja, se zgodijo različne situacije. No. In tako je Jaka kupil nov avto. Za kompenzacijo, pa mini. Očitno je imel eno gospodično, ki je skrbela za stike z javnostjo in njegovem imenu. Vidim, da imaš PR-ov. Pa dobim, veš, a je to tvoja fotografija, le so ti jo objavili, poglej. Dobivam tudi meseče tako od kakšnih prijateljev. Ok, nadaljujemo pogovor z Jako še čez nekaj trenutkov, ostanite z nami. Dobro jutro. Jutro. O intelektualnih lastninah, predvsem o fotografijah danes z Jako Ivančičem. Ne, ni stvar, da smo poklicali prvega, ki smo srečali na hodniku. Čeprav smo ga. Čeprav je dobesedno se to zgodilo, ampak smo želeli ga imeti v intervjuju, boste izvedeli, zakaj že čez kakšen trenutek. Imamo še kar nekaj vprašanj. Tako je. Torej, fotografija sicer vemo, da zahteva veliko tehničnega znanja, ampak kar se tiče opreme, je pri fotografiranju specifično narave kakšna posebna oprema, ki jo potrebuješ, ki je naprimer za fotkanje naprimer dogodkov, koncertov, hrane, portretov ne potrebuješ? Zagotovo potrebuješ stojalo pri krajinski fotografiji, veliko krat. Ker pač rabiš mirno roko, pa daljše ekspozicije pri nekih takih bolj slabših svetlobnih pogojih. Stojalo je taka stvar, ki jo potrebuješ pri krajinski in je ne potrebuješ morda pri portretni ali pri dogodkih zagotovo, ne, ker skačeš okoli. Ne. Ampak koliko časa si bil na enem mestu najdlje, da se spomniš, da si ulovil pravi trenutek, da si prav nek kader imel v mislih, kaj bi rad dosegel, koliko časa si za to čakal tam? Da bi zdaj pomislil, kje si bil najdlje, ampak zagotovo sem veliko krat več ur na neki lokaciji lahko, ja. Pa je se zgodilo, da si kdaj šel in tudi pač, ker ni bilo pogojev in prišel nazaj na isto lokacijo za narediti prav? Ja, večkrat, ja. Velikokrat, ne? Večkrat, ja. Sprašujem zaradi tega predvsem, da si tudi poslušalci lahko predstavljate, koliko časa in koliko enega truda je potrebno vložiti v to, da pride dejansko fotografija lepa in dobra. Ja, da ni to, da ti nekam prideš, klocneš, pa greš naprej. Tako nekako, ne, da je bil enkrat tam in je to, ne? To je pomembno, evo. Ok, o temu, kaj vse še počne o fotografiji in zakaj je Jaka Ivančič z nami, izveste že čez nekaj trenutkov. Stanite z nami. Dobro jutro. Jutro. Nadaljujemo četrtkov jutranji intervju, tokrat v družbi našega sodelavca Jake Ivančiča, ampak danes ni tukaj v vlogi našega sodelavca. Smo seveda po preteklosti tudi že dovolj pobrskali, ampak tokrat gre tukaj predvsem za fotografijo, ker namreč Jaka bo kmalu nekaj zelo, zelo pomembnega povedal. Aljaš? Jaz sem zate eno vprašanje. Če bi moral izpostaviti eno lokacijo v Sloveniji, ki ti je najljubša za fotografirati, kateri motiv je to oziroma kje je to? Težko rečem, samo ena lokacija. Ja, jaz vem. Težko rečem. Jaz vem. Mislim, jaz sem tudi posumil. Jaz vem, kaj Viadukt Črnikal. jaz sem tudi viadukt rekel. Pa ne vem, če je to moja najljubša, ne? Ampak najbolj uspešna fotografija pa je. Mislim, raje imam tiste lokacije, ker mi je tudi fajn, kjer se fajn počutim, recimo v hribih, recimo, ne, kot moraš prehoditi 3 ure ali pa 4 ure prespati v koči, se zjutraj zbuditi, iti še malo više in potem uživati v sončnem vzhodu in narediti kakšno dobro fotko. Čakaj, še eno vodno vprašanje. Koliko je težka tvoja oprema, ki jo nosiš s sabo v hribe, v gore? Pa, na hrbtnik misliš, ja. Ma kakšne 12-13 kil, tako bi rekel, ja. Zato pa ima taka ramena. Zato pa me bolijo ramena. Ja. Ok, za Slovenijo smo razčistili, pa za tujino. V tujini imaš kakšen najljubši prostor? Pa mogoče mislim tudi ni nujno, da je povezan z fotografiranjem konec koncev. Mogoče čisto tako kot neko... Mogoče iz tvojih potovanj. Na zadnje si bil v Sokotri, mislim nekih
mest in krajev takih zanimivih si že videl, ne? Kateri mogoče to je najljubši? Pa meni so fajn spet hribi, tle Dolomiti, Švica, in to, kar sem bil tle pri nas, pa tudi jug, se pravi Bosna, Albanija, Črna Gora, ta narava je, to me, mislim, ker me tudi sprošča, mi tudi uživam v naravi, tako da, recimo, to so neke lokacije, ki so mi zelo pri srcu, sicer sem, ne vem, tudi Indonezija, ko smo šli fotografirati dol, je bilo fajn, da je Sokotra je zelo posebna, vroča, veliko. Je bila najtežja izmed teh, ki si jih obiskal mogoče? Zaradi pogojev? Dajmo reči, da ne vem, če lahko rečem, da je bila najtežja prav, ampak je bilo pa pač res divje, težko je priti dol, je malo tako hrana, nilih, ne vem kaj, glede to, da sem tudi malo ljubitelj hrane, gurman. Ne, povej to, da so samo za vas odprli zjutraj restauracije. Ja, takrat smo bili mi v času Ramadana in oni čez dan čeloma ne jejo, ne pijejo niti, ne, in ker smo mi turisti bili organizirano dol, pač so nam odprli restauracijo zjutraj, oziroma naredili so kot nam nek catering v restauraciji. Spet neki furešti tle prikaže, mi moramo kuhati, oni kuhajo in ne smejo in vi in ti Jaka ga vidim zraven. So navajeni, vsi nismo bili edini. Ja, itak. Kar se tiče ljubezen do potovanj, koliko povezan z ljubeznijo do fotografiranja? Koliko to oceniš med sabo? Torej si veš, zelo bi si želel poslikati nek določen motiv, bom šel iz tega razloga potovati na točno to destinacijo. Da bi šel prav zaradi enega motiva na neko destinacijo, zaradi več motivov. Ampak zagotovo to te spodbuja k potovanju, je eno z drugim povezano. Je še dodatna zabava na nekem potovanju. Mislim, jaz brez fotoaparata težko, da grem nekam. Ne? Torej eno brez drugega pri tebi ne obstaja na nek način. Tako, ja. Tudi ko sem šel, recimo, lani smo šli s prijatelji na Tajsko in jaz sem rekel, zagotovo ne bom fotografiral krajinske fotografije, pa sem vzel malo drugačen paket objektivov za bolj tako street sceno, pa portrete in vseeno sem fotografiral, tako da je bilo tudi zanimivo, malo drugače. Kaj bi pa še fotografiral, kar še nisi, torej kateri kraj? Nekaj, če izbereš 3, ajde. Peru bi rad šel, v hribe, pa tudi nasploh celotna država. Patagonija recimo je ena taka stvar, ki me vleče, pa tudi kakšna Gruzija, Kitajska, Japonska, mogoče ne toliko fotografsko, kot bolj zaid malo pogledati. Pa Nova Zelandija, veliko je tega, no. No, zdaj si omenil ravno take lokacije, ki so mogoče tudi z vidika naslednjega vprašanja precej pomembne. Namreč fotografija narave pogosto prinese tudi pogovor o pomembnosti varovanja okolja. Zdaj, ali tvoja dela lahko prispevajo, oziroma če že prispevajo okoljevarstvenosti oziroma okoljevarstveni zavesti, in kaj meniš pravzaprav, da lahko fotografi naredite za ohranjanje narave? Predvsem dosti kot fotografi, tisti, ki objavljajo na Instagramu, znajo tudi škoditi neki lokaciji, ne? Predvsem, če naredijo iz tega nek Instagram spot, ne? In se dostikrat zgodi, da je to zna biti tudi škodljivo, no? Po drugi strani pa še vedno, če spodbujaš neko odpravljeno naravo, se mi zdi fajn bolj kot da greš neko mesto ali pa nek drugi tip turizma. Ne vem, jaz zagotovo vedno opozarjam na to, da treba počistiti za sabo, iti v naravo, tako da se sprehajaš po naravi in ne pustiš svojih sledi za seboj. No, to je, se mi zdi pomembno, smeti, da se pobira in tako. Zdaj veste, zakaj je Jaka prvi na El Paninih? Ne, veš kaj je tudi, Jaka na El Paninih je zelo priden in tudi naravno smo šli na Golič pred kratkim in on vedno opozarja, predvsem otroke, ki vemo, da so bolj živahni, da se rož ne trga. Vedno, to pa imaš res. Tako spoštovanje do narave, da se ne trga, da se samo gleda, da se ne... Rože se fotografira, ne? Tako je. Res. In že čez nekaj trenutkov bomo omenili tudi fotografijo. Eno posebno zbirko fotografij. Ostanite z nami. Nadaljujemo četrtkov jutranji intervju. V naši družbi danes tudi sodelavec in med drugim bomo povedali, da je tudi naš prijatelj Jaka Ivančič, da se ne boste čudili, zakaj je Jaka pri mikrofonu, da ni slučajno tam, dej Jaka pridi. Bo zdaj v bistvu naslednje vprašanje razkrilo, zakaj je pravzaprav danes tukaj z nami. Tako, tudi na svojem Facebooku si pred kratkim povedal, da te čaka v prihodnjem mesecu ena posebna razstava in sicer je to Slovenija, simfonija razgledov in bo to na Ljubljanskem gradu. Povej nam več o tej razstavi.
Ja, to bi lahko rekel, da je kot neka moja 10-letna retrospektiva nekih najboljših fotografij, ki sem jih ustvaril, krajinskih fotografij. Kustos razstave je Arne Hodalič in razstava je pod okriljem National Geographica Slovenija. Skupaj jaz sem naredil neki zbor fotografij po mojem okusu, tiste, ki se meni zdijo fajn, širši, pol pa je Arne izbral končnih 23-24 fotografij, ki bojo sprintene res na velik format, tiste največje bojo, mislim, da celo 2,5 metra širine, tako kar lepi printi bojo na Ljubljanskem gradu, v 2 dvoranah oziroma celo 3 dvoranah, ki so povezane, tako da bo kar na veliko stvar. In bo celotno poletje, se pravi od konca junija do septembra na ogled na Ljubljanskem gradu. Kdaj bo odprtje? Odprtje, vabljeni ste vsi, takrat bo dejansko edini datum in čas, ko bo brez vstopa, tako da takrat ne rabite plačati vstopnine in še bo se lahko malo vidimo in spoznamo in tako naprej. Torej, četrtek, 27. junij ob 19. uri zvečer, Ljubljanski grad. To je big deal, to je ena velika zadeva za fotografa. To je po mojem ena izmed večjih, Si kdaj pričakoval, da bo kaj takega? Ne, nisem pričakoval, ker tudi jaz to nisem, da bi sam zlobiral. Mene so klicali, če prijem Sam zlobiral. Ja, veš kaj, Oparova. včasih se moraš malo poriniti naprej, ne? Ja, res je, moraš narediti razstavo in da se spromoviraš in lepo je, ko te povabijo in se počutiš dobro, ne? Saj da nisi, in še da marsikateri fotograf si mora plačati printe in tle recimo res vse je finančno na Ljubljanskem gradu in tako da je lepa stvar, predvsem da National Geographic te podpre oziroma vzame pod okrilje, je tudi ena velika stvar. Za mene je to res pomemben dogodek. Ampak še nekdo ti je želel čestitati. Ne slišim. Se nima kaj slišati, sem jaz boš rekel, kdo? Kdo? Dragi moj sine, kako lepo je to življenje. Ko sem te rodila, je bila nedelja, prekrasen sončen dan, veš, prvi stik, dotik, pogled na bitje, ki je stopilo v moje življenje, občutek postati mamica, prekrasno. Sem bila mlada in vse se mi je zdelo tako normalno, naravno, samoumevno. Tako si normalen, preprost in nekako skladen z naravo. Ti, moj predragi sine. Kot otrok si vedno ljubil naravo, glasbo, družbo in ljudi. Nikoli nisem niti za kanček občutila agresije v tebi, vedno nek mir. Skozi življenje hodiš trdno, samostojno, z visokimi cilji, predvsem pa svobodno. Počasi se te pričeli spremljati najprej drobni, zatem pa večji uspehi v fotografiranju. Ne bom naštevala vsega, ampak razstava v Ljubljani je zgleda prav pika na i. Si moj umetnik, ki ostaja preprost, vesel. Si moj ponos, rada te imam, tvoja mama. Tudi mene je galno, ko vidite. Je lepo. Daj govorite vi, ki jaz ne moram. Ja, nihče od nas po mojem ne more, to mora zdaj Jaka komentirati. Ne morem, ne more, ki si briše solze. Mislim, težko je me spraviti, mislim, nek tako situacijo, ampak vidiš, te ste admirator, ne? Ja, na nič za nas. Mislim, ne, ampak Yes. je lepo, res je lepo. Mislim, Pozdrav mami pohvale. Mirjam. Čau, mama. Da malo razbijemo ta moment. Kako misliš sam pri sebi, če se pogledaš, recimo, če se poskušaš pogledati objektivno, kako si se kot fotograf razvil skozi leta? Tudi mama je že nekaj povedala, ne? Sem še pod vplivom tega momenta, ne? Lahko tudi kar z tega momenta poveš. Ker mama je že povedala, ne, da v bistvu si bil od vedno velik ljubitelj narave, da vedno si fotografiral, da se zdaj samo razvijaš, hodiš ponosno, z visoko glavo, vedno više cilje, ki jih dosegaš, ne? Kako se sam vidiš pač v tem, kako si se kot fotograf razvil skozi leta? Zagotovo mislim, da je veliko pripomoglo temu, da se družiš z drugimi fotografi in da poslušaš, spremljaš ostale, spremljaš svoje delo, da si samokritičen, da nisi zadovoljen s svojim delom in da vedno pač se trudiš biti boljši in se učiš, iščeš, kako boš naredil neko stvar še boljše in mislim, da to je nek moj moto, no? Mislim, da na ta način, da nikoli nisi zadovoljen in da iščeš res nekaj več, pripomore k temu, da rasteš.
Prej, ko smo omenjali sicer razstavo v Ljubljani, moramo povedati še to, da ne samo na Ljubljanskem gradu. Tvoje fotografije so razstavljene povsod, objavljene v publikacijah, pa tudi naprimer tukaj, če gremo na sprehod po Reksu, so tudi tvoje fotografije, tudi, ne? Ja. Tako da kako pa izbereš, naprimer, te fotografije? Naprimer, ti si zdaj rekel, naredil si izbor 23 za Ljubljanski grad, ki so se ti zdele najboljše, ampak kako pa, naprimer, za Reks? Si ti izbral? Nisem jaz izbiral tiste fotografij, to je turistično združenje tle v Kopru oziroma Visit Koper. Oni so takrat imeli željo, da bi postavili fotografije ob morje. Niso samo moje fotografije, nekaj tudi od drugih, večinoma so moje, ampak nekaj tudi drugih fotografov. No. Kako ti je iti mimo njih? Veš, da te fotografije so bile postavljene, mislim, da ne par let nazaj in jaz, ker sem takrat živel še v Ankaranu, me je malokrat zaneslo tle v morje. Tako da sem v bistvu prvič si te fotografije ogledal in videl mogoče pred pol leta, odkar sem tle ponovno v Žosterni. Tako da fajn mi je, lepo. Lepo, mislim, lep feeling je, vidiš, ljudje hodijo mimo in jaz grem mimo in to sem jaz. Lepo. Še kratek odlomek nas čaka, že čez nekaj trenutkov ostanite z nami. Dobro jutro in dobrodošli v še zadnjem koščku našega četrtkovega jutranjega intervjuja, ki ga lahko pogledate in si ogledate na veliko in debelo na YouTube, lahko ga poslušate na Spotifyju, na naši spletni strani, skratka vse povsod pomalo, tudi v nedeljski skrajšani ponovitvi. Eno vprašanje, potem pa še malo bolj tako trashy zadeva. Povej mi, Jaka, pravzaprav na katero, vem, da je zelo težko to izbrati, kot bi jaz recimo med pesmimi težje izbral, ampak katera je tvoja, tebi najljubša fotka, ki si jo naredil? Jaz to vedno isto odgovorim. Meni ena najljubših je tista fotografija tle Kopra, Čevljarske ulice iz Zvonika, večerna, taka posebna, ki jo malo kdo kdaj naredil in po mojem ni toliko videna. Večerna je, da se ta ulica osvetli. Ki razpolovi v bistvu. In je tako kot neka dolga linija skozi mesto, ta Čevljarska ulica. Predvsem takrat sem nekaj sodeloval z občino in sem dobil ključe od Zvonika in sem večkrat šel na Zvonik fotografirati, ker sem iskal neke momente in ker ponovadi načeloma se Zvonik zapre z sončnim zahodom in potem te temene noben ne doživi tam večernega pogleda na to ulico in tako da je to še zaradi tega malo večja redkost. Kaj lahko še povemo to, ker ti si dobil marsikatero, ma ne kritiko, ampak da so fotke obdelane, ker se tukaj v ozadju, veš, ne vidi Triglav in vse. Da je morje enako barve kot... Tega, nisem samo jaz, ki dobivam te kritike, ampak to je tak motiv Pirana s Triglavom v ozadju, ali pa mogoče Izola, tudi s Triglavom v ozadju, ali pa drugih ribi in to ustvariš z zoom objektivom, takim zelo tistim 400-500 mm in zelo približaš in povečaš hribe in hkrati tudi Izola ali pa nek Piran je tudi zelo v sorazmerju, izgleda malo prevelik Triglav, no? Realno, ampak torej ni kompozitna slika, ni sestavljena iz več slik, je ena slika. To je ena sama fotografija. No, sej to, da povemo tudi na glas, da pač lahko potem utišamo vse te komentarje, ki pravijo Photoshop, ne vem kaj. Ampak enkrat sem prav posnel s telefonom, sem naredil zoom in posnel še kader te fotografije, tako da sem prilepil spodaj video, dokazno gradivo. Ta možnost je, tako to se da. Dokazno gradivo. Ok, malo še za smeh, da končamo v tem slogu. Kaj bi lahko, oziroma kaj bi raje in lahko izbereš samo eno, izmed dveh opcij, ki ti jih bomo podali. Mislim, včasih kaj bi raje, mogoče tudi v kaj slabega, niti kaj bi raje, kaj manj boli recimo. Izgubil telefon ali fotoaparat? Verjetno raje telefon. Sem raje bi izgubil telefon. Jaz, ker ima backup, jaz sem rekel, da ker pač fotoaparat je fotoaparat mar. Ne, nišem. Telefon, lahko dva telefona zgubim. No, vidiš, dej povej še na kolikih diskih imaš ti shranjene tvoje fotografije, ker imaš kar nekih backupov, ne? Ja, imam, več backupov, se ne sme zgubiti, da kaj zmanjka. Da karkoli zmanjka. Ker to je ne samo moj arhiv fotografski, od delovni arhiv, Landscape, pokrajina, tudi celotno
na moj osebni arhiv, imam na nasu, to je pravi ta disk, ki ima 4 diske noter in potem, če 2 crkneta, še vedno 2 ostaneta. 2 ostaneta in to je nek preslikava, mirror, ne, mirror. Poleg tega imam pa še dodatnih diskih drugih, tako da ja, imam več kopij. Ok, bi raje vse življenje jedel hitro hrano ali raje izgubil okus? Kaj je to vprašanje? Ja, ali hitra hrana, ali izgubiš okus, ali eno drugo. Ker nisi ljubitelj hitre hrane, si pa ljubitelj hrane dobre. To bomo rekli tako, raje jem hitro hrano in bom že našel nekaj dobrega. Izberi samo eno, potovanja ali razstava v najpomembnejših muzejih. No, raje potovanja. Če lahko bi non-stop potoval in da ni problema, lahko sem brez razstav. Ok, dobro vedeti. Dobro vedeti. Zdaj se pa zakomplicira zadeva. Zdaj se pa ločijo. Dobro, poslušaj. Prava napolitanska pica ali slow food z Mišlenovo zvezdico? To je spet težava, jaz Zdaj se moraš odločiti za eno. To je tako, zato so ta vprašanja. Ma pizza, dej. Pizza napijem vsak dan. Yes. Ok, Smashing Pumpkins ali Nirvana? Smashing Pumpkins. Suvereno. Hitro bo to. Bolj so mi pri srcu, bolj so se mi v nekem pravem obdobju sem jih spoznal in me spominja na tisto srednjošolsko obdobje in zaradi tega sem jih bolj pri srcu. Ampak ne da je Nirvana kaj manj, ampak če moram že izbirati, Smashing Pumpkins. Čakaj, še en skok v preteklost. Dolge ali kratke razje? Kratki tem, ne bolj teh dolgih. Jaka je imel, še ko sem jaz prišla na radio, Jaka je imel čupico. Jaz komaj čakam, da se še kdaj to zgodi, ker mislim, da dolga čupa ti paše. Ma si imel, ne, takrat, ko sem jaz prišla, ni imel tako dolge, si imel še vedno daljše, ampak si imel kdaj res dolge. Jaz sem imel pod rameni, jaz sem imel čop, tako da ja. Prosim, če lahko tukaj fotko na video damo. Dave Grohl iz Žusterne brez brade in brkov. Ej, ma na unih 4 diskih dodatnih bomo ja našli eno fotko z dolgimi lasmi. Jaz bom našel, če boste videli. Ok, Jaka, še na kratko, kakšni so naslednji cilji? Naslednji cilji, zagotovo ta razstava je en tak prvi cilj, da gremo skozi in da jo čim bolj spromoviramo in da pride čim več ljudi in da naredimo en tak lep dogodek. Lahko jo razkrijem, da pripravljam tudi založbo Mladinska knjiga, knjigo o Sloveniji. To je ekskluziva dejansko. Nehaj. Ampak to je vse, kar lahko povem, ker to je še projekt, ki poteka in bo taka velika, debela knjiga z velikimi fotografijami. Nehaj, samo tvojimi ali pa če je prav... Samo mojimi, ja. Samo, wow, Jaka. Tega mi nismo vedeli, povemo, ker pač se nam vidi, da nismo vedeli, ne. Ne, Jaka, še svojo knjigo boš dobil. Kaj bi še rad? Zdaj pa počasi... Zdaj še film odšli. Dokumentarno, dajo ono, celovečerno. In eno pico. Sicer pa, torej, da še enkrat ponovimo, 27. junija ob 19. uri na Ljubljanskem gradu odprtje tvoje razstave, ki bo potem si jo možnost ogledati še vse poletje, ne? Tako je, vabljeni in predvsem vabljeni na odprtje, ja, definitivno 27. junija ob 19. uri Ljubljanski grad. Nič, ajde, gremo delati glasi, Jaka. Čau. Žiga, Manca in Aljaž. Radio Capris. Dobro jutro, Radio Capris.